Posavje, dragi gostje, zbrali smo se zopet na rednem letnem občnem zboru 2022. Na naše veliko veselje nam je ob sproščanju ukrepov tudi letos dano to srečanje. Vedno bolj se zavedamo, kako pomembno je naše druženje v okviru društva, ki nam z organizacijo raznih predavanj, prireditev, pohodov, izletov in letovanja ter izmenjave izkušenj in mnenj omogoča dostop do informacij, kako bolj zdravo in zadovoljno živeti, kako ohraniti zdravje in kako obvladati zahrbtno sladkorno bolezen. Prepričana sem, da bo tudi letos današnje srečanje pripomoglo k našemu dobremu počutju, nam dvignilo energijo in dobro voljo. Rada bi poudarila, udeležujte se naših predavanj, ker so kvalitetna in veliko se naučimo, veliko nam pomaga pri našem obvladovanju sladkorne bolezni. Preden povabim našo predsednico Darjo Mandžuko k besedi, bi vse prisotne prosila za minuto molka za našega dolgoletnega člana Antona Vodiška, izredno delovnega in sposobnega podpredsednika, ki nas je po težki bolezni zapustil konec letošnjega leta. Konec marca letošnjega leta. Ohranili ga bomo v lepem spominu, naj mu bo lahka slovenska zemlja. Hvala. Zdaj prosim našo predsednico Darjo Mandžuko za njene spodbudne besede. Drage članice, spoštovani člani, cenjeni gostje, prisrčno pozdravljeni danes na našem volilnem zboru članov, se pravi Društva diabetikov Posavje Brežice. Zelo ste nas razveselili, ker ste se v tako velikem številu odzvali na naše vabilo. Še posebej pa smo veseli, da se je na naše povabilo odzval tudi sam predsednik Zveze društev diabetikov Slovenije, gospod Robert Gardon. Res smo vas veseli. Veseli pa smo tudi vodjo društva Zdrave šole Brežic. Tudi ona si je vzela časa nas in tudi gospo Ano Kopino prisrčno pozdravljam med nami. Zavedamo se tudi, da smo povezani močnejši in da s tem, ko se udeležujemo raznih aktivnosti, ki jih organizira po svojem programu društvo, pridobivamo znanje, s katerim lažje obvladujemo sladkorno bolezen. In da ne bom predolga, čaka nas kar precej delovnega stvari danes, zato bom rekla. Želim vsem vam, da nam to današnje sobotno dopoldne mine čim lepše. Da se sprostimo ob igri naše članice Mije, da uživamo v skladbi dveh mladih izvajalcev Neže in Tadeja in da sledimo predavanju, da si obogatimo zelo bo zanimivo. Tema so rane in verjemite, da mi kot diabetiki še kako potrebujemo to znanje. Odpeli v goro, kjer škrati živijo, pokaži mi zvezdo z mojim imenom, zloži mi pesem, zadnji refrenom, povabi me včasih v kraje neznane,
tekoči asfalt, tam zaprt semafor, pa ne vem, koga še se sami obvozi. Moja soseda Olga, ki čist pri cesti živi, ima skus zapira zdaj vhodna vrata, ker se je boji, da je bojo asfalt kar na hodnik potegnili. Oprostite, se moram predstaviti. Jaz sem Ančka, Kovačeva Ančka. Doma imam pa še Toneta. Danes bi mogel biti tle. Pa ga nič ne vidim. Siguren je pa krulci za šankam. Se tu je tist problem. Tu imam jaz res grozne probleme s tem. Res grozne. Vam povem, pa vsega boli, pa tukaj, pa tam, pa vse. Za šankom čistne, če sem rekla, če bi imela dost denarja, bi šla tam, pa bi kupila ti šanka, tu mora biti neki zdravilik, da tam ga čist nič ne boli. In ti stol je tudi neki zdravilik, da mora biti, no. Vedna in požrtvovalna tajnica društva Marija Vaškovč Mija, ki se ljubiteljsko ukvarja z igro, keramiko, slikanjem in še z marsičem. Je častna članica kulturnega društva Podbočje in članica društva likovnikov Brežice. Mija je velika umetnica s številnimi talenti. Njena slikarska in kiparska dela lahko vsako leto vidimo na več razstavah. Njeni liki pa so hudomušni in razigrani, tako kot je ona sama. Tudi nas je danes razvedrila in zabavala, za kar se ji iskreno zahvaljujemo, nas ne sliši zdaj. In v današnjem času smo tega zelo, zelo potrebni. Najprej en lep pozdrav. Hvala predsednici za povabilo. Vesela sem, da ste tako veliki udeležbi, torej zdaj po dolgem času, ko se zopet malo dobimo skupaj, je kar mečkam bolj vesela. Moja tema sicer ni najbolj vesela, ampak bomo šli skozi njo. Torej, pripravila sem vam kratko predavanje o oskrbi ran. Sicer najprej o tem, kaj sploh rana je. Velikokrat niti ne vzamemo kakšne stvari resno, pa bi jo bilo treba vzeti. Torej, če rečemo, kaj sploh je rana. Rana v bistvu je zelo širok pojem in zajema praktično vse, od tistih površinskih prask do odrgnic, globokih ran, do večjih poškodb, ki segajo tudi v naše globlje dele telesa, torej lahko so poškodovane mišice, lahko so poškodovane kosti, torej tudi v naše telesne votline lahko pridejo noter. Torej, plasti kože so poškodovane. Ker so rane različne, je tudi oskrba ran različna. Zato vam bom danes na kratko tudi predstavila polimem obloge, kjer najdemo praktično za vsako rano, najdemo pravo oblogo. Rane delimo v bistvu na več načinov, in sicer, če jih razdelimo po vzroku, rečemo, da so to najprej poškodbe, potem so rane, ki nastanejo zaradi sprememb na ožilju, nevropatske rane, rane zaradi pritiska in pa še veliko ran bi lahko našteli tumorskih, torej rakavih obolenjih in tako, skratka, veliko različnih ran. Nas običajno zanimajo tiste, ki nastanejo, torej nevropatske, in tiste, ki so zaradi sprememb na ožilju in pa tudi rane zaradi pritiska. Na te velikokrat pozabimo, pri starejših, ko veliko sedijo ali ležijo, se lahko na tistih delih, kjer je telo pritisnjeno na površino, kjer cela teža telesa pritiska, lahko pride do tega, da pride do poškodbe tkiva in do ran. Glede na nastanek in pa glede na trajanje oziroma na zdravljenje, rane delimo na akutne in na kronične rane. Akutne rane so tiste, ki nastanejo naenkrat, to so običajno poškodbe, to so tudi kirurške rane lahko.
Kronične rane pa so tiste, ki nastanejo zaradi tega, ker imamo neke procese, ki zavirajo celjenje. Razlika je, da akutne rane se za običajno manjše ranice zacelijo v tednu, dveh, večje rane pač lahko traja dlje, vendar nikakor ne več kot 6 do 8 tednov. 8 tednov je tista meja, ko nobena rana ne bi smela biti več nezaceljena. Če ostane nezaceljena, je to kronična rana. Torej, že omenila sem akutne rane, torej nenaden nastanek, zacelijo se zelo hitro, velikokrat imamo tudi te rane po kirurških posegih. Če vas spomnim na rano, ki jo sploh ne jemljemo kot rano, recimo ste se podrgnili nekje, pa ste roko samo obrisali, malo vas je zapeklo, vse skupaj ni nič videti, vse ni nič, ne? Naslednji dan je pa tam zatrdlinca, pa se kar majčko in krastica hoče delati. To je že bila rana, vendar tista odrgnica, površinska rana, ki se bo seveda zacelila hitro sama od sebe. Kronične rane, to so pa tiste, ki nas veliko bolj zaskrbljujejo, torej so pa rane, ki se zaradi določenih procesov, zaradi določenih bolezni ne zacelijo in trajajo več kot 8 tednov, mesece, včasih tudi leta dolgo lahko trajajo. Zdaj, tukaj bi jih lahko veliko naštevali, ampak gremo kar naprej. Ženske. Torej, ne smem naprej govoriti, torej, moram po slajdih. Torej, rane, ne glede na to, kako so nastale, zakaj so nastale, proces celjenja ran je pri vseh enak. Vendar pa tam, kjer imamo določene ovire, je trajanje zelo različno. Ampak potek celjenja ran je pa, v bistvu proces je pa vedno enak. In sicer poteka v 4 fazah. Prva faza je običajno faza krvavitve, torej tista traja 2-3 minutke, noter kri se strdi, naredi se strdek, krastica in seveda sledijo naslednji postopki zdravljenja. Druga je vnetna faza, ko naše telo na tisto mesto, kjer je poškodovano, pošlje vse obrambne mehanizme, da bomo čim hitreje, da se bo čim hitreje zacelili. Zato nas včasih tudi malo boli, včasih na kakšnem mestu, rečeš, majčkanje rdeče, majčkanje tu, ampak to je, če je to samo malo, je to obramba telesa. Če pa se procesi večajo, pa je treba ukrepati. Tretja faza je faza polnjenja. Pač odvisno, kako globoka rana je bila, telo bo tist defekt počasi zapolnilo in četrta faza je tista, ko se epitelizira, ko se zopet zapre naš kožni plašč. Torej, moramo vedeti, da naša koža mora biti cela, ker je v bistvu resnično naš plašč in nas ščiti pred zunanjimi vplivi, pred bakterijami, glivicami in tako naprej. Rekla sem, da so rane različne in seveda zato jih tudi oskrbujemo na različne načine. Velikokrat se vprašamo, zakaj sploh rane previjati, zakaj jih pokrivati. Čisto osnovno, če rečemo za zaščito rane, torej, da zaščitimo v bistvu od okolice, da ne pride v rano. Drugo je pa obratno, okolico zaščitimo pred rano. Sliši se mogoče malo čudno, ampak če pomislite na svojo posteljo in imate eno rano, kjer se vam iz nje cedi, gnoji in tako naprej, veste, da bo postelja vsako noč popackana in boste morali vsako noč nekaj preoblačiti. Če bo ta rana lepo pokrita, zaščitena, bo ta preveza to zadržala. Poleg tega preveze, obloge ustvarjajo optimalne pogoje za zdravljenje. Zdaj, vlaga, temperatura, to, kar potrebujemo, da se rana hitreje celi, to nam tudi obloge zagotavljajo. In seveda s tem nam tudi
zagotovijo boljšo kvaliteto življenja. Velikokrat se vprašamo, pa kdaj previjati, pa kolikrat previjati, pa tako naprej rane, a ne? V bistvu imamo različne obloge in seveda, ko je obloga prepojena, ko pride izloček skozi, je treba zamenjati. Seveda zamenjati je treba tudi, če pride do bolečin v rani, a ne, in pa če pride do znakov infekcije. S čim previjati rane? Včasih, tukaj noter ste, večina je takšna, ki se spomnite, da so nas vedno učili suho na suho, mokro na mokro. Pa vas bom samo spomnila na eno stvar, suho na suho. Recimo, če imate na ustnici herpes in ga pustite, da se vam zasuši, vsakič, ko boste lico nesli v usta, pa malo v usta bolj odprli, vam bo počel, vsakič, ko se boste nasmejali, bo zopet krastica počla. Če pa boste vzdrževali, da bo to vedno pravilno vlažno, se bo lepo celil in ne bo vsakič sproti poškodovalo in pa tudi ne bo vas bolelo toliko. Danes imamo na razpolago ogromno različnih oblog. Torej, najde se praktično, za vsako rano se najde prava obloga. S tem, da bi vas predno sploh začnem govoriti o oblogah, opozorila na to, da se je treba o uporabi oblog posvetovati z strokovnjaki za to. Namreč, če kupujete obloge sami in greste v lekarno, ker vam je soseda rekla, da je oni sosedi tale obloga pa super pomagala in je bila super in se je rana zacelila, vi imate pa popolnoma drug tip rane, sigurno vam ne bo pomagala in boste rekli, me je našajbala, ne? Tole je vse skrbni nič, to ne deluje, to je za nič. Zato se vedno posvetujte z strokovnjaki, za katere obloge se boste odločili. Ko izbiramo obloge, se velikokrat vprašamo, kaj hočemo doseči. Rekli boste, da se rana čim hitreje zaceli. Pa ni vedno tako. Včasih želimo najprej dovzeti bolečino. Če je rana zelo boleča, bomo najprej poskrbeli, da bo šla bolečina, torej da se bomo znebili bolečine, da nam bo lažje. In obloge so tudi takšne, ki vplivajo direktno na mesto rane in omilijo bolečino. Bom povedala še tukaj en primer mojega od doma. Namreč sin pride k meni pa pravi, mama, lej, tukaj imam herpes, se mi je naredil herpes zoster, a imaš kaj? In seveda jaz sem imela eno oblogo, smo tisto prelimali, mama čira čara, prav tako mi je rekel, ne, mama čira čara. Sem rekla, ampak čuvaj, ker to oblogo imaš lahko cel teden gor, čuvaj, da ti ne bo padla dol, ker imam samo to. Naslednji dan pride, zjutraj se stošira, obliše, obloga pade dol, tak vrže v smeti, daj mi novo oblogo. Sem rekla, da nimam. Prišel pa je, ker do takrat sploh ni vedel, da ima herpes, ker je omilil bolečino. Ko je odtrgal, po roku pol ure se je bolečina vrnila in ga je zopet začel boleti in bi zopet imel svežo oblogo. Zato dobro prilepite obloge, kadar jih boste dajali gor. Torej, jaz vam bom danes povedala nekaj o polimem oblogah, ampak najprej, rekla sem, da želimo, prejle sem sicer zelo na hitro povedala, kaj želimo doseči, da se rana čim hitreje zaceli. Ampak vedno gledamo, kaj imamo pred seboj. Ali želimo oblogo, ki bo veliko vsrkala, ali želimo oblogo, ki bo delovala na nekrotično tkivo, da bo čim hitreje se lahko odstranilo. Ali želimo rano samo zaščititi, ali želimo ustvariti prave pogoje, torej toploto, vlago in tako naprej. Ali pa mogoče tudi res vse našteto od tega. Kako zbiramo oblogo? Vedno jo zbiramo glede na velikost, na obliko, torej na
globino rane, a ne. Vedeti moramo, ali je rana inficirana. Zdaj, če gremo na to, kako vemo, da je rana inficirana, a ne, nenadna močna bolečina običajno, edem, torej oteklina, rdečina, neprijeten vonj, ki pa ga običajno zaznajo najprej drugi, ne mi. Torej, ker smo mi v tistem vonju noter, ga niti ne zaznamo na začetku. Če nekdo pride iz svežega zraka ali pa na obisk, pa preko, nekaj ti smrdi tlele noter, ne? Nekaj imaš nekje gnilga, ne? Ja, gnoj imamo verjetno tam, ki neprijetno oddaja neprijetne vonjave in seveda je tudi prostor prepojen s tem. Lahko tudi s kuhno primerjate. Navohate, da lepo diši, recimo, ne, ko pa nekdo noter pride, pa reče, kaj pa kuhaš, ne? No, ampak tukaj imamo pač rana, ne? In pa seveda povečen izloček iz rane. Poleg tega, da gledamo to, ali je inficirana, vedno pazimo tudi, kakšno je ležišče rane, torej vedno je treba res pogledati rano. Te obloge so sicer na naročilnico, tudi vam jih lahko specialisti napišejo, lahko jih pa tudi kupite v lekarni. Vendar niso poceni, zato je res smiselno, da se posvetujete in da dobite strokovno mnenje, kaj vzeti, ne. Poleg tega, kot sem rekla, ne, je, da odvzamejo bolečino te obloge, ne, torej pospešujejo zdravljenje, odvzamejo bolečino, tudi zmanjšajo modrice, tudi to smo poskusili, smo dali na celo stegno, ki je bila modrica pri športu, torej poškodba pri športu, smo probali in smo na sredino modrice prilimali oblogo, da smo videli, ali bo res na tistem delu šlo. In točno tako, kot je bila obloga prilimana, točno tam se je bistveno hitreje modrica zginila. Torej, modrice, otekline, vnetno reakcijo zmanjšajo, otekline in pa seveda bolečino. Indikacija za uporabo polimem oblog je praktično za vsako rano jo lahko uporabite in preizkušeno delujejo. Torej, rane, ki so se zdravile včasih in so bile brezupne, a ne, so se pozdravile. Tudi tukaj ne gre takole, da bomo rekli, ne, zdaj bomo pa tole gor dali, pa bo čez 2 tedna bo pa rana zdrava. Tisto, kar se je packalo včasih tudi leta, a ne, moramo vedeti, da bo tudi tukaj trajalo mogoče nekaj mesecev, ampak rane se v večini zacelijo. Ne bom naštevala indikacij, praktično za vsako rano se najde obloga. Tudi tako, kot sem rekla, za vsako rano, polimem uporabljamo lahko kot primarno ali pa sekundarno oblogo. Torej, primarna je tista, ki se tišči direktno na rano, sekundarna je tista, ki jo damo še kot dodatno zaščito. Potem so dodano izboljšane recimo obloge, da imajo pri ranah, ki zelo solzijo, se cedi z njih, se gnojijo, da večjo količino usrkajo. In pa tudi polnilo za rane, ker če je rana globoka, in če mi rano prekrijemo, potem je notri rana suha, in spet ne dosežemo tistega učinka. Torej, obstajajo tudi polnila, da jih damo noter v rano, da praktično vplivajo na rano z vseh strani. Polimem obloge imajo tudi obliške, oblogice, ki bi morale biti praktično v vsaki domači lekarni, vsaki pohodniški lekarni. Namreč, če imate takle obliž v pohodniški lekarni in ste šli nekam na en pohod in vas je začel čevelj žult, ko boste prišli na vrh, namesto da boste uživali v lepem pogledu, namesto da boste uživali v lepi družbi, ker ste nekam prišli in ste zadovoljni, boste razmišljali, kako boste prišli domov, kako boste se vrnili, ker vas noge bolijo. Če imate en takle obližek, boste to lepo prekrili
in verjamete, da boste lahko brez problema prišli ven. Pa ne čakati, da bo takšen žulj, kot je bil tukaj. Dajte to narediti prej in boste tudi bistveno hitreje zacelili. Za okužene rane so tudi posebne obloge, ki vsebujejo srebro. Srebro praktično skoraj 100% uničuje bakterije, virise, glivice in seveda pospešuje celjenje ran. Zdaj, velikokrat je vprašanje, srebro pa ni fajna, ne, pa se bo izločalo. Se ne izloča. V bistvu učinkuje iz obloge in se ne izloča v naše telo. Zdaj, če ponovim učinke oblog polimem, torej hitrejše celjenje, pospešuje naravno procese celjenja, zmanjša bolečino, zmanjšuje vnetni proces, se ne sprime snom rane, vzdržuje toploto in toplo in vlažno okolje v rani, na rani ne pušča ostankov, tako kot gazice recimo, ki lahko ostanejo razni koščki, ne povzročajo bolečin ob prevezi, ker se ne sprimejo z rano, ne povzročajo poškodb novo nastalega tkiva, torej, ker se ne sprime, jih ni treba trgati z rane. Verjetno se spomnite, hiter potegn, da bo manj bolel, na hiter potegn, pa smo odnesli celo plast tisto, kar se je zacelilo, pa še malo zdravega zraven. Torej so ustrezno vpojne, omogočajo dihanje rane, se prilagodijo površini rane in pa ni jih treba pogosto menjati. Te obloge so lahko na rani, če niso prepojene, do 1 tedna. Prilagojene so tudi raznoraznim ranam. Vemo, da imamo z prsti kar probleme, da si zavijemo, pa če hočeš, da je zavito, pa moraš imeti praktično gor do zapestja, pa zato, da ti ne pade dol. Polimem ima tudi fingersi so, polimem fingers, torej za prste, rok in nog v 5 različnih velikostih. Dolžina se lahko prilagodi, izbere se velikost in seveda se lahko bistveno bolj na enostaven način zaščiti. Poleg tega pa damo še gor vse te učinke, ki sem jih naštela prej, za hitrejše celjenje. Da pa ne pozabimo ob vseh oblogah in vseh težkih ranah, da lahko tudi kakšne površinske rane oskrbimo sami. Jasno, praskice in tako naprej. Ali pa ne vem, svojim vnukom, ki so padli tamle na cesti, boste sigurno ranico oskrbeli tisto površinsko sami doma, ne boste takoj komplicirali pa tako oblogo pa tako naprej. Vendar pa je treba, torej rane vedno očistimo, prekrijemo z oblogo in seveda s tem pospešimo zdravljenje. Ne pozabimo pa, da smo diabetiki. Torej, rane, akutne rane lahko oskrbimo sami. Absolutno, vsaka ranica, tudi če je majhna, ki ni nastala zaradi poškodbe, ker se vam je naredila ranica, recimo, sodi v obravnavo v ambulanto, torej k strokovnjakom. Ne čakati, da se bodo rance pocelile same. In še nekaj, mogoče sem v začetku nisem omenila, ko sem omenjala procese zdravljenja. Gredo. Zdi se vam super, rana se fino celi, potem se je pa celjenje ustavilo. Ne čakajte, sej bo. Prepustite odločitev, ali je potreben kakšen bolj zahteven poseg, ali je potrebna sprememba terapije, ali je treba mogoče rano sčistiti bolj radikalno, ali je treba karkoli obrezati. Ne čakajte doma predolgo, da ne bo prepozno. Torej, vedno poskrbimo za čim hitreje
za čim hitrejši posvet. Vem, da je danes to težko, boste rekli, ne? Zdaj, sploh v tem času korone, ampak vsak lahko pride do zdravnika, če ne znate sami maile napisati, naj vam ga napišejo otroci, naj vam ga napišejo vnuki, če ne dobite telefonskega klica. Po možnosti poslikajte rano. Vsi imamo danes, te naši telefoni imajo res zmogljive fotoaparate in lahko rano poslikate in jo priložite v mail in jo pošljite k svojemu zdravniku. In že po ogledu tiste rane se bo lahko zdravnik na hitro odločil, ali je treba to takoj ukrepati, ali pa res lahko kakšen dan še počakate. Naj vas spomnim na opekline. Velikokrat pozabimo na to, da je treba opekline hladiti. Bistvo hlajenja je to, da čim hitreje in čim dlje hladimo, da ne poškodujemo tkiv v globino. S tem, ko hladimo, toplota preneha z učinkovanjem v globino. Verjetno se tudi vi spomnite, mene so učili kot otroka, ko sem se opekla, hiter, fajn na debelo namaž z jekodermom. So vas tudi tako učili? Fajn maščobo dajte gor. Kaj smo naredili s tem? Zaprli smo toploto, lepo smo jo izolirali, da je še bolj globoko učinkovala na naše podkožje. Torej, opekline hladite, vsaj pol ure, zlasti tiste, ki so malo večje, in ko nehate hladiti, če vas opeklina še zmeraj peče, dajte jo nazaj v hladno vodo in jo pohladite tako, kot je treba. Da zaključim z diabetičnim stopalom. Ne bom filozofirala o kompletno vsemu, ampak vedeti moramo, da so to rane, ki delajo pri diabetikih, ki delajo veliko škodo in največkrat se srečujemo z temi ranami na nogah. Zdaj, zakaj ne stanemo, to ste že velikokrat poslušali, ampak običajno, torej vedno prihaja zaradi poškodb, požilja, živčevja in pa seveda zraven pride še okužba in imamo večje defekte. Problem je tudi to, ker izgubimo občutek, in nas te rane ne bolijo, tako kot bi nas morale, in zaradi tega jih malo zanemarimo. Sej bo, sej ne boli, ampak ni to to. Ne boli iz drugega razloga, zato ker imamo okvarjeno tudi živčevje in je naša občutljivost bistveno poslabšana. Mogoče, da vas samo spomnim na, kako preprečimo nastanek diabetičnega stopala, torej z rednim pregledovanjem nog. Vsakič, ko predavam, pa ni treba, da o ranah, tudi ko v sladkorni bolezni, tudi ko v merjenju sladkorja in tako naprej, vedno spomnim na pregled nog. Vsak dan si preglejte noge, torej vsak večer, ali je karkoli drugače, ali je sprememba temperature, sprememba barve kože, vedno pogledajte, kakšno kožo imate, pregledujte svojo, poskrbite, da bo čim manj odebeljene kože, pa ne, da jo režete, ampak strokovno odstranjujte oziroma sproti, pogledajte prste, pogledajte kurja očesa, skratka, če se je karkoli novega zgodilo. Če se je karkoli novega zgodilo. Včasih kdo reče, pa saj si ne morem pogledati nog. Lahko. Če si jih ne morete sami, naj vam jih pregleda partner ali pa ne vem, kdorkoli, ki je z vami. Če ste sami, pa ne morete pogledati. Postavite si ogledalo, dajte nogo pred ogledalo in pogledajte vaše noge. Vsak dan. Ne pozabite na to. Seveda veliko bomo naredili z oziroma največ bomo naredili z urejenim sladkorjem. Poskrbimo za noge čim hitreje,
čim hitreje ukrepajmo, ker sicer resnično pride lahko do amputacij, do invalidnosti, seveda s tem slabše kvalitete življenja in seveda lahko tudi do prezgodnje smrti zaradi tega. Tale stavek od gospoda Starleta mi je zelo všeč in ga velikokrat uporabim, da so naše noge daleč od naše pametne glave, ampak čuvajmo jih. Nosijo nas okrog in seveda, dokler nas nosijo, smo veliko bolj samostojni, ko pa enkrat ne, pa se veste, rabimo pomoč, ne? Tako, jaz sem pohitela malo, ne, zato da boste, ker imate še veliko dela. Upam, da je bilo razumljivo. Če imate kakšno vprašanja, mogoče jaz bom ostala tukaj, lahko me potem vprašate karkoli. Drugače pa vas vabim, da se danes tudi vsi brskamo po internetu, mogoče ste že zasledili, da imajo na Zalokerju televizijo oziroma oddaje o pogovori se imenujejo in zdaj sta bili 2 oddaji o ranah, o skrbi ran. Vedno si jih lahko pogledate nazaj, toplo priporočam, da si jih pogledate. Sicer pa tudi o ranah imate na sladkorna.si oziroma o vseh stvarih o sladkorni bolezni.